lepo zdrav vse skupaj. Verjetno je ta naslov performativno v drami, drama v performativnem izjemno kompleksna stvar in zelo široka tema. Mogoče bi jaz čist na začetku uvodoma spomnil, bi rekel, skonsteliral nekaj vidikov tega pojma, se pravi performativnega. Kot smo se nekako v šoli učili, oziroma na fakultetah je seveda beseda performativno nekako v teh konceptih, ki se pojavljajo v zgodovini umetnosti druge polovice 20. stoletja v povezavi s performansom, nekako vezana na pojem performativa, ki ga je definiral J.L. Austin v knjigi Kako kaj napravimo z besedami, mislim, da se tako imenuje. Pri študiji humanitati se je šla pred verjetno že 20 leti, mogoče celo več, kjer J.L. Austin v zelo, bi rekel, kompleksni lingvistični razdelavi opravi distinkcijo med performativnim in konstativom. Performativ je neka specifična oblika besede, ki hkrati, ko nekaj, se pravi, ki hkrati, ko izjavlja, nekaj naredi. Se pravi, najbolj te znane besede, pa primeri, ki jih on uporablja, so besede, recimo, obljubim, prisežem, prisegam. Med te spada, na primer, tudi ta poročni da. Posebej problematičen je performativ lažen, ker nikoli ne moramo ugotoviti, ali je resničen. Bi rekel, zdaj v zgodovini umetnosti oziroma praks, ki so vezane na čas, bi rekel, temporalne prakse, se, bi rekel, performativno nekako veže na med drugim zgodovino performansa. Zdaj, kako je s performativnim v gledališču, je pa seveda tudi neko zelo specifično vprašanje. Verjetno bi rekel, performance ima tudi v angleščini izjemno širok spekter različnih konotacij. Mogoče, bi rekel, neke teoretizacije v zadnjem času opravijo distinkcijo med performativnim kot tem, kar se ne opisuje na raven znaka oziroma semiotike, ampak je nekaj materialnega. V zgodovini performance arta nekako vidimo, da se beseda performance nekako veže na specifične rabe telesa ali pa na neko določeno telo, ki ga vselej mora avtorizirati drugi pogled. Judith Butler, na primer, dela neko razliko med ekspresivno in performativno identiteto. Za performativno pravi, da je to identiteta, ki je se pravi, neka bi rekel temu, zgodba, ki je posledica niza stiliziranih gest, ki se avtorizirajo retrospektivno. Se pravi, svoja neka določena ravnanja v življenju in dejanja na koncu nekako zaokrožim v nekaj, kar je moja zgodba, pa kar sem jaz. Mogoče mogoče bi začel v resnici z vprašanjem, ki ga bom naslovil na Katarino Pejović. Katarina Pejović je doma iz Beograda. Beograd je po letu 1968 na nek način, bi rekel, mogoče jugoslovanski center performansa poleg Zagreba. Hkrati pa je kolikor jo jaz nekako poznam, oziroma kolikor smo se pogovarjali praktično še kot otrok spremljala Bitefove festivale zelo od zgodnjih let,
in verjetno, bi rekel, jugoslovanski gledališki prostor nekaj, čemu bi lahko rekli performativno v gledališču, praktično prišlo z neoavantgardnimi praksami 60 let, evropskimi in ameriškimi. In v bistvu, kar bi te vprašal, je neka tvoja, bi rekel, ocena razmeri med tem, kako, bi rekel, se je na kak način so se na nek način te prakse, ki jih mogoče danes teorija uvršča pod performativno gledališče in tako naprej, začele pojavljati v, bi rekel, tem obdobju 70-80 let, pa zanima me, kakšna je bila tvoja osebna izkušnja z nečim, kar je v resnici neka, bi rekel, kanonizirana gledališka praksa, ki mogoče temelji izrazito na interpretaciji besedila, pa kako je bilo tvoje mogoče prvo srečanje s nečim, kar se opisuje v pojem, recimo, v nastopu privatnega, materialnega, telesnega, ja, mogoče. To je še vedno zelo široko vprašanje. Ampak hvala, da si ga vsaj zložil na mojo osebno izkušnjo, ker sem se že pripadla, da bom morala zdaj tukaj esej narediti od leta 67 do danes na celem bivšem jugu prostoru. No, ampak ja, res je, da je bil na nek način bil ne bi rekla tu začetna točka, kar je v času, tukaj deloval v Sloveniji. Tudi Beograd ni tukaj imel nobene ekskluzive. Kar je tudi res, je, da je v Beogradu vse performativno, oziroma vse performativne iniciative so izhajale iz likovnih umetnosti. Vizualnih umetnosti, potem prvolikovnih, in da v bistvu teater je bil neomadežen, popolnoma, v negativnem smislu, bi rekli. Kot tudi z Bitefom. Bitef obstaja v Beogradu to leto v 50. izdaja. Tisto, kar je Bitef naredil v beogradskem gledališču, je skoraj da nič. In to je pač en fenomen, ki po mojem zaslužuje vsaj en doktorat. Kot raziskava in sociološko, in antropološko, in teatrološko, in tako naprej. Ne, res, mislim, to je fascinantno, zato Bitef je imel največji vpliv v bistvu na slovenski teater, skozi posamezniki, seveda, ljudi, ki so prihajali tam in gledali ta dogajanja, posebej v prvih 10 let, ko je še vedno bila ta energija novuma, energija provokacije, energija eksperimentov, v bistvu, najprej. Potem je že začela neka institucionalizacija Bitefa in kot dobro, ampak to je zdaj Bitef. Torej, moja osebna izkušnja v Beogradu sicer je nekako vedno bila schizoidna, zato ker sem malo delala v institucionalnem teatru, ampak več v bistvu z nekimi neformalnimi skupinami, ki jih je bilo zelo malo in nikoli niso se ukorenile. In v bistvu danes v sodobnem teatru Beogradu še vedno, recimo, da je v sodobnem plesu veliko bolj nekako zaživela ta ideja drugačnosti, ampak v teatru še vedno dominira realizem, psihološki realizem, komedija, ljubezen do komedije in vse drugačno se vedno tretira, če pride od zvonaj, super, fino, ampak pejte, stran, ne, če pa pride znotraj, ajme, ni dobro. No, po drugi strani pa sem jaz že takrat v 80-ih letih v bistvu začela sodelovati z NSK oziroma z gledališko frakcijo NSK, prvo s Cipion in potem še malo večji pilot, torej z Živadinovim in Edo Čufer in Milanom Moharjem in zame je nekako to očitno, mislim, name je Bitef vplival na ta način, da je odprl en horizont možnosti, kaj je teater, ki se mi je zdel veliko bolj izzivalen takrat, da se gre iz popolnoma drugih vzvodov kot iz teksta, kot iz dramskega teksta, kot pač izhodišča gledališke predstave. Zdaj, da ne bi, mislim, razlagala celo življenjsko pot
v gledališču, je sicer 11 let metalcev senc, skupine, katero so vodila skupaj z Borisom Bakalo v Zagrebu. Skozi ta čas se v bistvu raziskovala vse, kar je robno na nek način, ali pa po drugi strani v bistvu, kaj je elementarno, kar se nam zdelo, da je elementarno v gledališču. V tem času je nastala samo ena predstava, za katero se lahko reče, da je dramska, ki je imela tudi tako konstelacijo, gledališče oziroma gledalci dogodek, vse drugo so dve site-specific predstave in so šle čez rob, vedno, tega, kaj je sploh doživetje gledališko. In z ene in z druge strani. Vmes moram reči, da nekako zame več sploh ne dela razlike, če gre za proces, za ustvarjalni proces, ki izhaja iz teksta, ali za proces, ki se začne od neke ideje, od formule. Ja. Ali če se dela v klasičnem gledališkem prostoru, ali se dela v specifičnem, nekem negledališkem prostoru, enostavno je vrst procesa tista, kar določa kvaliteto tistega, kar se bo zgodilo. Zdaj, mislim, a jaz odprem tisto, kar je zame, recimo ta izkušnja performativnega v dramskem, dramskega v performativnem. Meni je žal, da mi v bistvu nimamo tukaj z nami neke igralce, ker bi oni imeli ogromno zapovedati, sigurno o tem, kakšna je, absolutno, mislim, kakšna je razlika in kakšna je specifika tega dela. Jaz pa zdaj samo na kratko rečem, da je zame vrhunska dramska igra, ki je recimo popolnoma klasična, v smislu, da gre za reprodukcijo enega teksta v eni predstavi, ki nima sploh prostora za improvizacijo, ali pa performance, lahko sta popolnoma ista po kvaliteti, zato, ker gre za energijo namere. In pač to je neka sintagma, ki jo zdaj tudi dosti uporabljajo, lahko se sliši malo ezoterično ali pa mistificirajoče, mislim, da sploh ne gre za to. Gre za tisto doživetje, ki je vedno od nič. Kaj sem se pogovarjala z Igorjem par dni nazaj, da če reprodukcija v sebi ima popolni užitek, da je potem to performance, enostavno. Tudi če se struktura ponavlja, tudi če se ponavljajo elementi v tej strukturi, ampak če je užitek tak, da je popolnoma autentičen, potem pa gre za pač performance. Tisto, kar je enkrat, tako reče. Dobro, to za začetek, mislim, prosti, ampak tu imaš... Mogoče, v bistvu, jaz tako bom poskušal postavljati najbolj temeljno, oziroma neka temeljna vprašanja povezana na vaše biografije. Mogoče bi režiserje vprašal, v bistvu, kako se je v vaših umetniških biografijah spremenil odnos do, se pravi, besedila, uprizoritve in režije in kdaj in zaradi česa ste na nek način v nekem trenutku se pravi, igralca v proces vključili kot soavtorja tudi na ta način, recimo pri Sebastijanu, da sta naprimer z Natašo Matjašec Rošker pri Elizabetena pa Elizabet II pri drugem delu izrazito je zanimivo tudi zaradi tega, ker uporabljate govorna dejanja. Odkot ta potreba, da je igralec dejansko ta soavtor, ki je mogoče tudi sokreator teksta in v bistvu v katerem trenutku se vam je zdelo, da lahko ali pa zaradi česa ste v proces začenjali na nek način vključevati konec koncev tudi privatne zgodbe igralcev. Ja, jaz mislim, da se večino stvari v gledališču zgodi tako rekoč se kar zgodi, no. Zdaj, najno sodelovanje z Natašo Matjašec sega v leto 97, ker na neki način naključno
ker je ona, mislim, da padla letnik, in prišla 4-letnik k nam. In sva ugotovila, da v bistvu oba ne najdeva prostora tako kot v tem gledališkem svetu. In sva ugotovila, da ne zanimajo isti izzivi, da ne zanima iste stvari. Tako da do Elizabeth I tako v bistvu prišlo iz nekega zelo tesnega sodelovanja z nekim nezadovoljstvom, to, kar smo gledali okrog sebe, z gledališčem okrog nas, z umetnostjo, predvsem pa seveda s teksti, do katerih nismo mogli spostaviti noben odnos. In nismo vedeli, kaj s tem. Nekako si mi je takrat zdelo, da je interpretacija ima smisla in tako naprej. Tako da je prišlo do tega v bistvu na nek način spontano. Zelo intimno in zelo iskreno. In pri tem je seveda sodelovala tudi Petra Weber, in po šlo to seveda, ta raziskava je šla v 3 smeri, vsaj v 3 smeri. Po eni strani smer raziskave vizualnega jezika, in na drugi strani smer neke nove pisave, dramske pisave popolnoma. In tretja je bila pa neka nova definicija igre. Kaj je zdaj ta igra, če nam se zdelo takrat se razčustvovano, karakteri lažni in tako naprej. Verjetno je bil to tudi proces unega trenutka, v katerem smo se mi znašli in te okolice. Se pravi, tudi nek upor proti gledališču, se pravi proti inštituciji te umetnosti, ki se reče gledališče. To bi mislim zelo na široko institucijo. Ja, jaz sem takrat naredil 2 predstavi. Mislim, že v 3. letniku sem bil povabljen v okrogli, pol v dramo in pol sem rekel, zdaj pa to. In ne pri enem, ne pri drugem projektu nisem našel svojega mesta, in je zelo enostavno. Nisem vedel, kaj naj si s tem počnem, hotel sem, nisem vedel, naj s tem nadaljujem ali ne. Ja, šlo je, na nek način šlo tudi za upor proti temu, kar je bilo okrog nas. Okrog nas je pa več ali manj samo inštitucije oziroma neodvisna scena, ki je pa bila sebla privlačna, moram priznati, ne. Ples je bil takrat ja, zelo popularen. Dan, vsi smo hodili plesne predstave gledati. Od Cankarjevem domu so bile polne dvorane. In seveda takrat je bil tudi NSK, že mogoče malo zaton sicer, ampak pa cela ta generacija, Pelhan. Tako imenovana 3. generacija. Ja, jaz se z njimi nisem mogel identificirati zaradi tega, ker sem doživljal gledališče in svet na nek drugačen način. V bistvu ne skozi neko to, kako bi rekel temu. Oni so bili vsi v bistvu otroci že godili, nisi roko na srce. V bistvu pri tem, kaj delam Živadino, ni bilo nobene improvizacije. Mislim, to je v tem smislu kot produkt, to je klasičen teater. Zato, ker gre pač škol za ekranje predstave, ki je reprodukcija. Prihajalo vse pa skozi proces do tega končnega izdelka skozi tekst ali ne, mislim, ali skozi velike intervencije na tekstu, samo v bistvu je to bil zelo klasičen procede. Estetika je bila zelo specifična in ta cel koncept, biomehanike in tako naprej, pa spominski avantgard, ki je določil neko estetiko in poetiko, ki je pač bila, lahko rečem, omejujoča v smislu vpliva. Oziroma, če je vplivala, potem bo na nek način epikonst. Mislim, seveda, Pelhan se je sprofiliral na drugačen način. Razumem popolnoma, ko rečeš, da to ni tvoja... V bistvu, mogoče bi te vprašal za 2 ključni stvari, se mi zdi. Prva je Jon, kjer v prvem delu praktično poslušamo pasuse iz Toporišičeve slovnice,
primere, ki jih govorijo igralci. V drugem delu so se praktično odločili eliminirati besedilo. To je nek tak zelo, se mi bil nek drastičen res, pa zgodba o me zanima, ki pa imamo občutek, takrat, ko smo jo gledali, je mogoče nismo, bi rekel, docela razumeli, ampak izrazito je pa se mi zdi, da temelji na, se pravi, igralci so praktično sami na nek način akcije določili neko vrsto besedila in bi rekel, nastop, hkrati pa se mi zdi, da so stvari zelo temeljile na nekih, če se mogoče se motim, ampak na nekih taskih, ki mogoče niso bili značilno, bi rekel, iz registra gledališča, ki mogoče bazira na nekem, bi rekel, na neki psihološko utemeljeni tehnologiji nastopa. Wow, potrebujemo ful preteklost. Pri Jonu je bilo, sem delil takrat, v bistvu to, ali pa sem našel to krizo v UNESCO v enem trenutku, ko se je on odločil, da ima dovolj dramskega pisanja, da ne najde več svojega prostora v dramskem pisanju, rato je slavn, ne vem, uspešen dramatik, in da ne najde več te iskrenosti, naivnosti, prvega organskega izraza in je rekel, nač, jaz bom zdaj to, kar preveč znam, bom to vrgel stran in bom začel slikati. In se začel ukvarjati s slikarstvom in on je imel tako par let, preden smo to začeli delati, je imel razstavo svojo slikarstvo v Moderni galeriji in Max mi je takrat zihtal to monografijico njegovo in meni to čisto navdušilo v bistvu. Ta neka utopična ideja o izvoru, gradnikih, naivnosti, gledališča, izraza in tako naprej. Šlo je res, mislim, mi smo se takrat smo recitirali vse, kar vemo in znamo, tako rekoč vržemo vse oklepe stran in dajmo res raziskovati. Tudi zgodba o je, mi smo delali to predstavo pol leta, ampak seveda smo, jaz sem vedel, kaj gremo, ne vem, če bi imel dan sploh tako delati nekaj časa, da smo poskušali ustvarjati neko v bistvu semiologijo, ukvarjali smo semiologijo gledališča, in smo rekli, ok, v redu, zdaj tle imamo pomen, tle imamo sliko, tle imamo telo in smo se čiste, ta predstava je bila tako rekoč, ne vem, parkrat igrala. Tako nek fundament. Nek tak, točno to, nek fundament znakovja, s tem, da nas polnoma ni zanimalo, ampak res do skrajnosti efekt, kaj bo, a bo to zdaj uspešna predstava, mislim, da sem tudi jaz samega sebe, sem ujetnik tega, da gledališka predstava mora biti dobra, da mora nekaj narediti, da se mora opisati realno in tako naprej. Takrat sem bil popolnoma osvobojen, nič nisem želel, nisem čisto do konca, seveda sem nekako v temelju sem imel nek dvom, ali se jim še s tem sploh ukvarjal. Se pravi, vprašanje najprej je v tvoji umetniški biografiji, na kak način se je spremenil odnos do besedila, uprizoritve pa režije, pa če lahko pod vprašanje, imam občutek, da je v tvojem opusu neke vrste, v enem trenutku se je zgodil nek res, ki jaz ne vem, ali nekje okoli Oresteje, oziroma veter veja v Boru, ker se mi zdi, da se je rekel s tvojim gledališkim znakom na odru nekaj v bistvu spremenilo, pa tudi neka vrsta v bistvu redukcije znakovja na odru se je zgodilo. Imam se motim, boš... Mogoče ta res, me zanima. S čim je bil pogojen?
Jaz recimo za razliko od Sebastijana nikoli nisem bil, nažalost, nikoli ne bom, reformator, avantgardist ali kako ti mu reče še. Jaz sem ful počasen, ta moj reakcijski čas, to so, no kakorkoli, ja. Pač jaz sem bil obseden nekako, ne, recimo nekim mitopoetskim teatrom, pseudo-ritualnim teatrom, ne kaj. In to zelo iskreno, ne. Ampak pa sem se zapletel popolnoma, in bolj je to vrata v moj lastni klišej, in mislim, nič bilo prav degutantno, ker sem čisto se pač že zgubil not in se mi je zdelo, to je zdaj že kar nekaj. In takrat, koliko se spomnim, zelo težko nekaj konstruirati, ker je spet pogroži, ampak vem, da vsaka se mi je zdelo, da ful a priori je treba iti. Pa še malo jaz malo katolicizma, malo budizma, tako se mi je zdelo, teater Maša. No, skratka, pa v bistvu sem se sebe napričal. In sem videl predvsem, da zanikujem ful važne dele mene, govorim zdaj samo o sebi, da sem se ukvarjal samo z delom sebe. In potem se mi zdi, da dorastel sem zdi, da se to začelo, da do zdaj, če pogledam teh 6-7 let, veš, da v bistvu sem ful rabil to, da sem si priznal, da moja ljubezen do, če se mi tako reči, do porniče, recimo, ni nič slabše od ljubezni, do Toma Samara. Zatka, da jaz za vsem, kar sem, da vse, kar sem, da vse to, kar, zatka, vsota vsega, nič ni tu bolj slabše. In, kar je morda enako važno, ali pa še bolj važno, pa je kako sprejeti negotovost. In tu vam, mislim, da ima to vezo s performativnim, recimo. Jaz mrzim igralca, ki mi reče, ja, zdaj pa totalno štekam svojo vlogo. Kako štekaš svojo vlogo, nimaš pojma v sebi? Skratka, kako zdržati to jebeno negotovost? Ontološko negotovost, ali pa zelo konkretno, praktično, vsakodnevno negotovost. In to se mi zdi, da me je pripeljalo nekako to, veš, svetka, naveličal sem se sebe, skušal sem se manj sramovati samega sebe, skušal sem začeti uporabljati širši diapazon tega, kar jaz sem. Seveda, ker je teatr kolektivno delo, sem skušal to nekako vzbudati tudi, se mi zdi, no, tudi vseh ostalih udeleženih v procesih nastajanja predstav in doseči metodo brezsramnosti. To ne pomeni nesramnosti, ampak brezsramnosti. Skratka, če sem sramoval, v teatru ne obstaja manifesto, ne obstaja dobro, slabo, boljše, slabše, temno, svetlo, ne vem, kako. Ne. Teatr je znamo prečudovit v tem, ker on ne sodi ničemu. Teatr je zelo žalosten, ali pa celo jezen, zdaj samo takrat, ko ne vstopiš s tela. In jaz pač, recimo, metoda, pa recimo, ustvariti pogoje za neko brezsramnost, v vsem, kar si enako lep in grd hkrati, stvari se ne izključujejo, se dopolnjujejo, in osnova pa je, kako zdržati negotovost. Negotovost samega sebe, in potem tudi v teatru, vse, kar počnemo, kaj pa to. V bistvu se ti je predtem zdelo, v predstavah, ki si jih naredil, predtem se ti je zdelo v bistvu, da proizvajajo, se pravi, da na nek način puščaš neke stvari, se pravi, vedno zunaj, da jih reduciraš oziroma da jih selekcioniraš v neko vrsto, bi rekel, znaka, ki mora, bi rekel, izključiti del, ki mora nekaj izključiti za to, da bi zafunkcioniral, se pravi, da bi zgodbo povedal na ustrezni način, pa karakter na nek način, na ustrezni način predstavlja. Jaz sem ful hvaležen za vse predhodnike, veš, ful sem hvaležen. Tudi danes, zdaj, če bi malo objektiviziral, se mi zdi, da po padcu vseh velikih filozofskih sistemov, veš, ko je postalo jasno, da pač ni ničesar tega nas, transcendenca se je zrušila, faktorje, karkoli. Skratka, nič ni ostalo pravzaprav, strukturalizem, ok, struktura je že smisel,
To mi je še najbližje v bistvu, ne? Ampak to je nekaj zelo fizičnega, v bistvu to je nekaj zelo otipljivega. Meni se je zrušil ta metafizični svet, ki sem ga prej a priori izkušal nastavovati, pa ki se je bolj izkazal za totalni blef in samo prevaro. Ne? In se mi zdi, da normalno, ne, da je prišel tudi do točke radikalnega dvoma v jezik, ne, v moč govorice. In da so prišli ljudje, naši predhodniki, do točke, kaj lahko zares zastavim, se gre za to umetnost. Ne? Mislim, kaj je to, kar res pač dam od sebe, torej so prišli do telesa. Ne? Torej, in so prišli od tega, lahko govorim samo še v svojem imenu. Ampak stvari so šle še naprej, ne? Kot dolar v prozokopeji to krasno razlaga, da ne? Pa se je še to destabiliziralo, da pa niti jaz nisem več jaz, kaj je sploh točka, kjer jaz sploh še sem jaz. Vse, kar tudi zdaj govorim, a sem to jaz, ki to govorim? Ne? Skratka, ta moj jaz je konstantno izmuzljiv. Live pa je napravljen tudi teatr tako, da bi ga hotel nekako skontrolirati, napraviti racionalni koordinatni sistem, veš, da bi znal poimenovati stvari z nekimi točkami pojmi in tako dalje. Ma ne, meni se zdi res, zato pravim, negotovost se mi zdi, zdržati pritisk negotovosti. Ne? Mislim, mene ne zanima delak igralca na odru, ki bo zdaj govoril svojo osebno štorijo, to je nekaj najbolj ucajtnega, to je še slabše od slabega igralca, ki govori Shakespearea. Ne? Ampak stvari se ne slučujejo. Meni se zdi, da smo dobri ful enih lepih izkušenj ali pa spoznanj naših predhodnikov. Zdaj jaz pač čutim, da pa se tu nekako mesim, da se učim prav tega, zdržati to jedeno negotovost. In nisem proti ničemu. Ne želim izključevati ničesar. Želim pa vključevati tudi to, kar se na vidi se izključuje. Mislim, da se ne. Mislim pa, da je to povezano z globokimi družbenimi procesi. Veš? To ni vprašanje za intelektualizma, ni vprašanje estetskih pojmov, ne. Mislim, da tako kot se dogaja neka totalna, se zgoda decentralizacija, sadka ne obstaja več jasni centri, Paris, London, če dam najbanalnejši primer, New York, Tokio, recimo, ne. Ti centri so razpršeni, neka razsrediščenost se dogaja, kjerkoli lahko vznikne velika ideja, ki spet nima samo posebej nekakršne teže in zdaj kak znotraj tega, mislim, kje sem, kaj sem, To je seveda genialni teritorij za rojstvo novega fašizma, ki ga zdaj živimo, in se bojim, da bo tega še zmeraj več, ker imamo nekih jasnih postulatov. Ampak ja, še enkrat, že petič, koliko, zdržati pritisk negotovosti. Te negotovosti bom se poskusil še bolj vrniti, ker se mi zdi v bistvu zelo produktivni pojem za v bistvu mišljenje performativnega. Igor, v bistvu v tvojem delu praktično ne vem veliko. Ne znam. Ne postoji. Da, v tvojem radu ne znam dosta. Tako da, možda bi te pitao, na neki način na početku svog redateljskog rada i jučer smo gledali predstavu Hinkeman koja na neki, koja ima dosta elemenata, recimo performativnog teatra, u nastupu dosta acting outa koji su na neki način jedan od elemenata gde se markira recimo stvarna situacija, realno vreme, realni prostor, onda različite procedure unošenja nekih drugih žanrova ili nekih drugih tekstura koje ne postoje u originalu Tolerovog Hinkemana je to. Možda bi te pitao otkud tebi na neki način neki interes, odnosno da li te je ikad nekako intrigirala neka vrsta klasične postavke teksta na pozornicu u smislu neke vrste čiste interpretacije sa recimo psihološko utemeljenim psihološko utemeljenoj režiji to. Sigurno da da, i mi je kao i Lorenci što je rekao, ne odbacujem ništa.
I tek sam počeo zapravo otkrivati teatar i mislim da postoje jednostavno tekstovi koji poručuju slobodu autoru i traže od njega da uđe u izazov teksta i vjerujem da je Hinkelman jedan od tih tekstova. Iako kad je riječ o performativnom, kako da kažem, ja sam generacija vjerovatno koja je rasla u mnogo čemu već u direktnom sudaru sa time. Tako da, ako je pitanje da li sam ikad razmišljao da postavljam klasične predstave, da, ako je to dobar tekst i ako je to sve što taj tekst potrebuje da bi predstava bila, kako da kažem, također neki pozorišni događaj. I to je negdje glavno što ja osjećam kao posljedicu performativnog, da način na koji ljudi kasnije pokušavaju replicirati, odnosno prepričati šta su gledali, nije više u onom linearnom smislu ili u linearnoj kompoziciji, nego se počinju odnositi i obraćati o predstavi kao o nekom događaju koji se dogodio ispred njih. Ali, kako da kažem, nisam siguran da imam jasnu intelektualnu ideju kako to nastaje i nisam siguran da bi neko mogao objasniti kojim se procesom dolazi do... Sigurno je da i ovo što su Horvat i Lorenci rekli, da je to neka potreba. Znate, ja sam se uvijek pitao, kada čitam moderne tekstove, uvijek mi smeta jer imam dojam da su oni jako mikronarativni, da se tiču jako malih problema, specifikuma i tako dalje i da nemaju onu širinu koji imaju klasični tekstovi, doduše ne svi, ali i onda je neka ideja da probaš definisati to ispred sebe zajedno sa glumcima. Zato mislim da zbog tih razloga teško nastaje modern klasik ili modern dobar sveobuhvatan tekst i tako dalje. V bistvu neki stvari bi se rače dotaknil, ker bomo verjetno eno serijo še naredili, pa bi v bistvu dal na izbero vsem, se pravi, na nek način, katere teme bi se mogoče dotaknili. Kar mi je všeč v bistvu pri Jerneju je ta negotovost, ki jo verjetno na nek način bi se dala povezati s pojmom prezence. Na nek način, zato ker je prezentacija v resnici na odru v procesu organizacije, bi rekel, nekega znakovja vedno ekskluzivna stvar. Na nek način vedno izključi del, kar bi rekel, del zgodbe, bi rekel, zgodbe, ki jo konc koncev nastopajoči sabo prinaša. In se mi zdi, da je v bistvu ta negotovost, to pristajanje na to, da je konc koncev človeško življenje vedno v procesu neki zelo, se mi zdi, da je zelo, ta pojem negotovosti se mi zdi, da je zelo zanimivo. Dal bi dve stvari, ki se mislim, da se jih moramo dotakniti, je recimo v performativnem gledališču Josep Ferral, mislim, da v bistvu ta, kolikor se jaz spomnim, ta pojem prav uvede, ker naredi distinkcijo, se pravi, s performance artom, z vizualnih umetnosti. Se pravi, pozicija gledalca v tem tipu gledališča, kjer je na nek način v bistvu vprašanje, ali je performativno gledališče v bistvu relacijska umetnost. Ja, v vizualnih umetnostih relacijska umetnost na nek način, ali pa pojem participacije, seveda tudi nekako pomemben
se pravi, Nikolaj govori o relacijski umetnosti kot neki vrsti, bi rekel, dogodkovne ali pa temporalne umetnosti, ker je gledalča akcija, prezenca ali pa reakcija ključna za to, da se umetniško delo nekako dopolni, pa bi mogoče, to je ena stvar. Druga stvar, ki se mi zdi pa tudi izrazito pri vseh treh režiserjih, se mi zdi pomembno, so pa v bistvu postopki, ki pridejo na vidno mesto. Na nek način v bistvu na odru, to gledanje postopkov na odru, ki nočejo biti prikriti, ki je hkrati lahko nek brehtovski moment v bistvu gledališke proizvodnje, hkrati je pa verjetno še kaj drugega. Se pravi, v bistvu mogoče dvoje stvari, pa če bi ali pokomentirali, ali pa v bistvu mogoče svoje izkušnje, iz svoje izkušnje, bi rekel, procesualnega dela, nek komentar, pa bi rekel, dali pač na te dve izhodišči, se pravi gledalci pa proceduralizme. Tukaj gre potem za dve temi, v bistvu, kar je performativno, kakorkoli že, performativno, performativnem ali pa v gledališču je tema zase, oziroma nima nujno zveze s tem, kaj se dogaja z gledalcem. Oziroma v performansu, v klasičnem performansu, ko rečemo, gledalec je lahko v zelo klasični poziciji, v zelo gledališki poziciji, v zelo poziciji klasičnega gledališča, torej brez kakršnega koli angažmaja, nekdo, ki pasivno opazuje tisto, kar se dogaja. Je naslovljen na nek specifičen. Je naslovljen na nek specifičen način. Naslovljen. Naslovljen. Ja, je. Ampak to je, tako rečemo, širši kontekst. V smislu same dinamike je lahko gledalec res popolnoma tej pasivni poziciji. Zdaj, tisto, kar dela razliko, v bistvu je dejstvo, da obstaja zavest, da se to dogaja enkratno. Torej, da to bo takrat, da to je takrat in da nikoli več ne bo. To je ena zadeva. Ampak tisto, kar se mi zdi, da uporaba performativnega ugleda in potem po drugi strani pač participacija. Zdaj, to je, tako rečemo, druga tema, oziroma drug korpus vprašanj, ki se odpira. Ampak uporaba performativnega v gledališču se mi zdi, da je vedno povezana s tem, kakšno spremembo v dinamiki izkušnje se naredi, kakšno spremembo se naredi gledalcu. Tudi če je pasiven, da se v bistvu, jaz ko berem danes performativno v gledališču, da ono v bistvu daje gledališču spet eno kvaliteto, ki je po meni, mogoče sem čisto narobe zastopila, imelo gledališče v antičnih časih. Ko je obstajal skupni imenovalec, ko je obstajala skupna motivacija, da se sodeluje v nekem doživetju, oziroma po doživetju nečesa, ki poznajo kot eno skupno zgodbo, in da je potem v bistvu to ritual, v katerem vsi imajo svojo funkcijo, pa tudi gledalci. In tudi gledalci. In to se je, vmes se je to zgubilo. V sodobni gledališki kulturi se mi zdi, da se je zgubilo. Zame, recimo, je bila velika sreča, da sem lahko kot zelo, zelo mlada doživela eno gledališko predstavo res kot potovanje, kot en kos časa in prostora, ki je bil tako močen, tako intenziven, tako sublimiran, da sploh ne bi mogla reči, kaj je to bilo, v bistvu. Da ne bi to, in me ni zanimalo sploh, da to definiram. In potem sem bila zelo dolgo časa nekako nepotešena v tem smislu, da se to ni dogajalo. In zdi se mi, da zdaj res to performativno, oziroma ta negotovost, ki jo je nej skozi omenja, ki je ključna v tem, seveda, vzdrževati in izdržati, mislim, ohraniti to negotovost. Zato da se vedno pojavi nova točka harmoniziranja in da te vedno preseneti, aha, to se tukaj nahaja. V Hinkemanu je recimo to, po mojem, zelo nekako jasno narejeno, mislim, da sta dva jambora na tej ladji, Rakan pa Ozren oziroma Hinkeman pa MC,
ki imata svoj prostor performerski in ga uporabljata popolnoma različno. Ampak tako temeljito različno, da se mi to recimo že zdi samo po sebi zanimivo raziskovati in za spremljevati skozi predstave, ker dobesedno vsaka različna. In potem se ta prostor odpira tudi za ene druge igralce, ki imajo svoje, tako reče, segmente predstav, pa po drugi strani ima eno zelo precizno in močno arhitektoniko, prav zato, da bi znotraj ta organika nekako zaživela in jaz mislim, da je to res tisto, kar gledalce tako pripelje, mislim, do tega, da jih, ne vem, enostavno jih pripelje do tega, da res imajo doživetje, ne samo, da opazujejo nekaj, kar se dogaja na odru. In mislim, zame recimo tudi Jerneje predstave imajo absolutno to kvaliteto. Prav zato, ker se vzdržujejo neka stanja, ki se raziskujejo ta hip, v tem trenutku. Čeprav vem, kaj je moj kontekst, kje sem, jaz tukaj stojim in jaz sebe ne vidim drugače kot v tem trenutku in ne vem, kaj je naslednji korak, tudi če vem. Nekak na tem. Samo, če bi dodala, postdramski teater je tukaj naredil po eni strani je odprl možnosti, po drugi strani se mi zdi, da je naredil neko slabo uslugo teatru s tem, da je pripeljal noter to privatno. In tukaj, če se ne naredi distinkcija med privatnim pa osebnim, zame recimo ključna, privatno absolutno ni zanimivo za nobenega, razen za tega človeka in za njegove prijatelje in družino. In ampak to je ta energija. Mislim, jaz pa so delala z igralci na temi predstavami, v kateri bi improvizirali 2 uri, dobesedno. Samo ena zelo taka rahla struktura, ki bi obstajala. Vedno smo delali na tem, da govorijo zgodbe iz privatnega in potem iz osebnega. Kad osebno je ozaveščena privatnost, ki nima več, absolutno, ki nima več ego, ki nima več jaz v centru, ampak ima kvaliteto te zgodbe v centru. In potem, ko se ti fokusiraš na kvaliteto, ne pa na svoje doživetje kot podajalca te zgodbe, to je nekaj čist drugega. To res naredi ogromno razliko. In samo še to o negotovosti, zato ker, kot sem rekla, sem delala projekte, v katerih so igralci bili res, mislim, skoraj da popolnoma negotovi. Sem dojela, da, mislim, da obstaja določena mera negotovosti, ki je operabilna, ki je produktivna. In da, mislim, da enostavno ostaviti preveč prostora za ta dolgi čas, za igralca, torej za nekoga, ki je tudi streniran za to, da dela na en drugačen način, lahko je kontraproduktivno. Tako da, recimo, mene to več ni zanimalo na ta način. In zato mislim, da je to iskanje mere med strukturo pa med terra incognita nekaj, kar je za raziskovati. Meni se zdi, recimo, če ste prej negotovost, to zdaj se večkrat ponovim, pa mi enkrat zazvenim, pa da to zdaj rata nekaj, ki spoznavni pojem. To je totalna manipulacija. Totalna. Tako v IP-ju, recimo, če je to gledal, kam Klemens Lakonija komata, on vse pove, ne zgo, direkt točno, tako kot je zadnje, ampak v bistvu pa je to manipulativna gesta. Manipulatorna gesta. Manipulator. Ja, skratka, ne. Tako da tudi to, pač meni se zdi, da konstantno je treba, ne, kako je, ja, vsak to pod vprašaj pa se zajemavati. Mislim, v tem ni zame absolutno nobene jebene resnice, pa nič ni tu noter. Meni se zdi, da tudi ta sen, v teh nekih spoznanih in tako, zdaj bom čisto samo zase, ne, da to je vse padlo, ne, to je vse padlo. Negotovost, ne pač me zelo zdaj živce, ko smo večkrat to omenili. Ne, se gre bolj za užitek, ne. Gre bolj za užitek, s čem vse se da morno špilati. Ne. In da konc koncev je vse manipulacija. Kakorkoli, veš. Kakorkoli. Pa se mi zdi, da še le na mojni točki, pa morda pa tukaj tako, ne, skozi kako špranjo razlogo, ne, in pa nekaj, ne. Ampak ja, mislim,
stvar. Se lahko mogoče dotakneš tega, kar si prej eno od vprašanj bo o postopkih, ki so v tvojih predstavah tako izrazito vidni. Na nek način bi rekel, mašina prizora, ki je izrazito transparentna in bi rekel, nekako pred našimi očmi je mehanizm razstavljen in tako naprej. To se mi zdi, da pred tem bi se to zelo nekako v zadnjem času konstantno pojavlja nekako. Lahko mogoče kaj o tem, je to neka vrsta obsesija, oziroma kat je v tem zelo všeč. To bi lahko tukaj gospod Hornik v svoji perfektni diplomski nalogi piše tudi o tem. Pa res je povedal. Če ti vidiš postopek, se mi zdi, ampak to ne zdaj, da vidim postopek, ne znam še tega izraziti, no. Ampak postopek je malo tako, da se ženska slači, ali pa je kar že slečena nekak, ne. Mislim, v tem je, kot da če ti priča istočasno v postopku in temu, na kar cilja postopek, se mi zdi, kot da je v njem nekaj, da je full not to life, da je nekaj zelo poštenega v tem, no. Da je nekaj, to ni vprašanje ljudnje, lahko tudi, lahko, ne? Ampak ne, kot da je, ne? Ampak v tem je tudi neka negotovost. Lahko ja, ampak kaj pa ne, meni se da gre za nek sandvič, no? Ni fora v tem, dajte bi zdaj bijeti tu nekaj zares, ne? Še ne znam, zelo bi se napisal. Jaz tu še ne vem, da so čisto točno, zakaj ima to moč. Najbrž, ker si priča rojstvu, nekaj totalno realističnega na nek način tudi v tem. Ja, meni so recimo te levitve, ne, meni to fajn, tako igralski, ki gre proti nečemu, pa ne, obstajaš, pa se če čist ne odločiš za resa, pa ne, ja, tako da sem ti, da nič ne sme biti čisto končano, kaj pa vem, pa, ja, ko da gledaš kožo, pa pod kožo, ne, pa, ne, če ne znam, kak. Ampak spet to zbeni zdaj malo prej, ne, da je tu zadnje nekaj spoznal moment, to ni, spet to samo odvodja. Zato sem učinka, bom pa to rekel, meni svoj čas, da sem vodiral publiko, meni ni zanimalo, pa kontekst, vseeno, kjer je teatr, zdaj, se mi zdi ful važno, bi samo v drami, kjerkoli drugje bi bil, če mi je to v elektrarni špirali, totalno vedrija, ne. Torej, oni morajo biti, se morajo biti točno tukaj, ne, recimo, zdaj pa morda sem radno, kot se prej seba izdajalc, ne, ta pizda, agov, posebno da se pišvaš, da pogumim to, ne? Ampak ja, recimo to pa me zdaj zmeraj bolj zadruga. In da sem že dovolj star, da to se mi zdi, da je to normalno, ampak je, kontekst je ful važno. Na nek način celo, ja, evo, je malo dolgocajti, ja, tako da bi bolj, me zdaj celo zanimalo, kak režirati kontekst kot pa tekst, da veš. Tako da mi je bolj, kako bi rekel, misliti o kontekstu celo bolj dragoceno kot imeti vajo. Ful zavoditi, zaupam igralcem, moj bolj kot kadarkoli, se mi zdi, da to so geni, ki tako pičijo, da ni treba vaditi, ampak da je treba nekako zvezati to razmerje med kontekstom pa tekstom. In da bolj se mi zdi, če se to nekako poklopi, da pa se lahko izvedejo. Plus ono, ta jasne, vse ono, kar je že bilo prej rečeno, ja, to je to, ja, mislim, mi je to važno. Mogoče zmeri bolj priznam. Se vem, ampak jaz bom počas prvič moral iti na varo, na kateri se ukvarjamo malček, vse 6 še ne. Ta nova predstava, ki počnemo, se ukvarja na nek način z avtokritiko. Ampak tudi to mi spremlja že nekaj časa, da kljub temu, da me spremlja oznaka, za katero sem sam kriv, da raziskujem gledališče po eni strani, po drugi strani pa pač me zanima politično
gledališče, je hecno, da se mi strašno gnusi to. Oziroma, da večina predstav, ki jih gledam, jih sploh ne dojemam kot političnih, oziroma kakšne druge predstave dojemam in vidim to totalno nemoč tega početja. Neučinkovitost, naprimer postopkov, performativa, teh razkrivanja postopkov, relacijske estetike, če hočeš, participatornega gledalca. Tako se mi zdi, da se ti postopki, kada so apropriirani strani, predvsem našega sistema, v katerem zdaj živimo. Tako se mi zdi, da so vsi ti postmoderni postopki, da je predvsem pa uvajanje performansa, ne glede ali je to osebno ali privatno, da imajo kada se zlagamo pred našimi obrazi, spreminjajo orožje proti nam, ali pa da se postajajo pesek, med prsti, ki trsi skozi. Da s tem v bistvu ne moramo več nič narediti. Kada so se ti postopki vsi skupaj že iztrošili in si spomnim se enega dogodka, fantastična izkušnja v Gleju, via negativa, za neko firmo. Kar je popolnoma neobičajno bilo v Gleju, okrog mene so sedeli sami z nekimi belimi uradniki in tako naprej. Igrali so se slačili, tlačili denar v organe in tako naprej. In ti ljudje na drugi strani so bili navdušeni. To so bili popolnoma vznemirjeni. Wow, glej jih, glej, kaj si oni, kako to super, mi prisostvujemo nečemu. In v bistvu smo tudi mi zdaj s tem, kad temu prisostvujemo, smo drzni in tako naprej. Mislim, vedno bolj me zaobsega in ta nek dvom, da stvari, ki jih počnemo ali z depresije, ali iz kakšnih drugih razlogov. Predvsem pa to, da te stvari dejansko s tem, ko so apropriirane, nimajo učinka. In ne vem, tako se mi zdi pa, da ima bolj to, ta koncept vnašanja performativa ali pa elementov performansa, predvsem, ki je poln, roko na srce, v bistvu ravno teh prekinitev, za kateri Brecht trdi, da so temelj nove zaznave in potencial novega političnega, da je to lastnost novega kapitalizma in sveta, v katero zdaj živimo. In da se na ta način zamegljuje, naprimer, razredni boj, ki pa še zmeraj zdaj tukaj tle. In nisem čisto prepričan, da s tem svojim delovanjem delam ravno to, zamegljujem razredni boj, če hočeš na ta način. Zato se, ne vem, ali bom zmogel spet to, ampak vedno bolj me to, zato tudi pri tej predstavi predstavljamo dve radikalno drugačni estetiki. Se mi zdi, da bi gledališče potrebovalo ne neko zamegljevanje, sekanje, ampak da bi ponovno rabilo neko linearnost. In skozi to linearnost in skozi to nerazkrivanje postopkov, strategij, performativov in tako naprej, je nekako razkrivalo ideologijo, v kateri živimo. Mislim. Pa ne znam, mislim, teško je govoriti o socijalnim borbama i pozorištu danas, jer mislim da imam dojam da nema taj značaj ili tu moć, ali za mene, kako da kažem, mi smo negdje učili jako na fakultetu da pristupa se radu nekako spremno, gotovo, decidirano, sa čvrstim konceptima i tako dalje. A onda kad sam jednom stupio u teatar
prosto to nije funkcioniralo i ja sam znao ovo što je Jernej pričao da moram stati u centar tog haosa koji se zove i proba i ovo što iz čega danas izlazi i pokušavati organizirati cijeli taj materijal oko sebe i također iz tog postupka vjerujem da proizlazi nešto što je performativno vrijedno, zato što mislim da je reditelj danas više arheolog nego da stvara nešto. Mislim da oslobađa nešto da bi ostalo ono bitno unutar svega. Tako barem ja doživljavam režiju. Pa da, znate, kao što je, mislim, ružno će sad zvučat kao uzimam primjer Michelangela, ali ono kao oslobađam iz kamena nešto što već postoji i ja sam dugo bio opsjednut idejom, znate, u muzici kako imaju 3 ili 4 prirode plana, jer muzika je ništa drugo i za mene je predstava zapravo to, za mene je predstava neka vrsta organizacije vremena, ali to zvuči suvoparno, ali mislim najbolje moguće iz toga. Dakle, imate horizontalni plan, imate vertikalni plan, imate dubinski plan i tako dalje. Međutim, kako da kažem, na primjer Mozart je taj koji razvija horizontalne stvari, Bach je neko ko razvija vertikalne stvari. Sada, postoji taj dubinski plan koji je najteže objasniti, međutim, kako da kažem, ja doživljavam predstavu kao dubinski plan napred. Jer je to neka, kako da kažem, dubina prema nama. U tom smislu, kako da kažem, mi tražimo predstavu. Ja vjerujem da svi se drugačije izražavamo, ovo što je Jernej rekao, riječi više ne znače ništa. I onda od riječi postaje bitnije nešto ne mora biti nazvano istinom, ali jeste neko dejstvo i jeste u tome nešto i performativno i ritualno, što dolazi do publike i mnogo je značajnije od dramskog sklopa. Eto, to je to. Mislim, da je na tem mestu v bistvu čas, da odpremo našo diskusijo za kako vprašanje, če je kako vprašanje iz publike ali pa kak komentar Magali. Potem bi se pa jaz zahvalil gostom in... V bistvu je zelo težko komentirati tako obširno, kompleksno, historično, tako zelo prepleteno in blazno zanimivo razpravo. Čisto vsaka od teh točk zahteval pravzaprav eno svojo obravnavo in vpogled v, mislim, sam predstavlja, ki smo jih omenili v tem kratkem času, izzivajo v bistvu ene nivoje uprizarja, ene različne pravzaprav strategije, ki pravzaprav nekaj živijo in ta komunikacija, način komunikacije, težnja skozi posamezno uprizoritev, mislim, meni se zdi neverjetno recimo to, pač recimo na teh 3 primerih, pač Republika Sreča ni bila omenjena, ampak razmišljati o tem, da to vse obstaja v istem času in da so v resnici pač strategije med sabo, pravzaprav, tako kot je mogoče Igor zdaj najbolj izpostavil, so lahko ali res, mislim, ti horizontalni, radikalni, pa te globinske perspektive zelo različne se med sabo zelo menjajo. In tudi znotraj predstave izpostavljajo nek poskus, neke specifične poskuse ali emancipacije gledalca ali neke komunikacije z drugo strategijo. In tukaj se nahajam, mogoče zaradi tega, ker pač res nismo povabili, pač se malo tukaj pač Igobabične kot igralka, ampak nismo povabili igralcev, kar je verjetno res velika škoda, kot je Katarina izrazila, ker se pravzaprav vse to, te različne strategije, zlasti recimo skozi neke te skrajne primere, pač očiščenja v bistvu same naracije, pač v nekem linearnem smislu, v določenem trenutku, ali pa mogoče pač v
se zgodi tako pri Hikemanu, kot pri Republiki, sploh v srednjem delu, pa tudi sicer se mi zdi, da je koncept ne glede na perfektno, vse zelo koncipiran na način igre. In seveda pri Biju, ki pravzaprav razreši ene določene zaplete, ki so se zgodili skozi to, da kaj je dramsko gledališče v Sloveniji kot nacionalni inštituciji drama, ne, in kaj ni. Mislim, tle se mi zdi, da prav to, kar se je zgodilo, kar je bilo rahlo smešno, to, da je lahko predstava področji to vrsten na nek način odmev, oziroma škandale, to sodi ali ne sodi, drama seveda sodi. In to ne zdaj, mislim, lahko že da prej. Mislim, na nek način se mi zdi, da to so določene točke, kjer pa se mi zdi, da se to replicira mogoče zdaj na Vuka, mislim, kljub tej logore, da pravzaprav ima nek določen vpliv na nek segment družbe v nekem trenutku in da mogoče smo zdaj malo deziluzionirani ali pa mogoče, kaj pa vem, imamo nek manjko pravzaprav potrditve skozi določeno javnost, nekakšno javnost in zato imamo občutek, da to enostavno ne vpliva, ampak jaz imamo občutek, da pa vpliva in še zelo. S tem, da smo pa mogoče po drugi strani preobsedeni s samimi sabo in da težko pravzaprav dejansko poskušam, težko potem pridemo še en mogoče korak naprej in usmerimo pravzaprav to komunikacijo še bolj. Ne? Ko se pa to zgodi, smo pa kar naenkrat v bistvu v enem totalni komunikaciji. In to pa se zgodi. Mislim, krati ima učinek, ampak se ga mogoče ne zavedamo ali pa ga nekako ne predvidimo. Ne vem, vse zgodi. Ne vem. To se mi zdi genialno. Da je, ne? Lahko. Ja. A lahko jaz kot kraljica konvencionalnega teatra same eno stvar vprašamo, se vam ne zdi, da gre ne glede na to, kjer postopek imamo, gre pravzaprav za to, da iščeš avtentiko v trenutku, kakorkoli žene. Na kakršenkoli način, da gre preprosto za to, da v enem momentu ljudi, ki so na odru, pa zdaj, ali to je na vaji s tabo vredna, ali to, kaj je produkt že tam, da na nek način probaš zmanjšati dozo fejka, no? Dozo vseh prefabrikacij, ki jih neka določena doba ali pa nek določen čas nam dan prej, da jaz zasledujem absolutno isto, kar vi govorite, pa s popolnoma druge strani in včasih rata, včasih ne rata. No? Ampak to je to, da je človek, da je v trenutku na odru, enostavno sam ta trenutek generira zares, da je v njem v tem trenutku absolutno zares. In tisto, kar moram jaz reči, glede na to, da sem fakat kraljica konvencionalnega teatra, je to, kar je performativ prinesel v moje delo, ne, pa glede na to, da ga že kar nekaj časa delam, za teatr še predolg, se pravi zgodovinski spominje mimo, je to, da je performativ prinesel nek imperativ avtentičnosti. Da je performativ prinesel to, da morajo ljudje verjeti, da je ta človek tam zares in da mu zares za nekaj gre. Zdaj, nekako vsem, s katerimi jednimi mehanizmi pač ono to zleze, no? Mislim, da gre za to. Mislim, kjere mehanizme pa za to uporabimo in pa fakt vsem drek. In mislim, da tisto, kar je bilo meni super, je to, kar je rekel Sebastijan, da se mi zdi, da je teater je moda. Teater je nekaj, kar je, mislim, teatru ne moraš vzeti družbenosti. Ali pa tega, da se mora dogajati dogodek v enem, skratka v neki masi se vedno dogaja, drugače nima smisla. In ta potreba po strukturi nazaj, ne po intimni izpovedi, se meni zdi the best. To, da je nekako, da karkoli že počneš, da nekako moraš vedeti, da kakršnokoli mrežo že delaš, mora ta cela struktura, mora danes se mi zdi tako v veliki zgodbi ali pa v tem iskanju metafizike nazaj se mi zdi ful bistveno za teater danes. Jaz tega najti ne znam, jebem se s tem kak opica, ampak je na neko foru se mi zdi to ena od najbolj bistvenih stvari, to, da najdeš, mislim, da je struktura živa
da ima neko vertikalo in da so ljudje, ki jo imajo za odigrati v tem trenutku, no? da ne fejkajo trenutka, v katerem so, s katerimi koli mehanizmi. Mislim, to seveda je najlažje, kadar imajo igralci tekst, mislim, to pa jaz bolj živim, zato ker nikoli nisem prestopila na to drugo stran, da rečem, kurac nimaš teksta, jer se nimaš situacije in nimaš lika za tega, da se lahko spil. Ampak v tistem trenutku, ki zahtevaš z vsemi temi danimi dejstvi, da tekst imaš, jaz vam ga verjamem, da lik je tak in da odnosi so razpisani, ampak vseeno moraš generirati trenutek in ne smeš se skriti ne za situacijo, predvsem pa ne za tekst. Mislim, da itak in itak vsi iščemo sam en moment in to je ta moment, da se v enem trenutku živ živem človeku v dvorani da in da ta v dvorani v to verjame. Pa je zdaj vseeno, a si stopil čez četrto steno, a si stopil privatno, ali nisi, ampak da je nek ta, kako si rekla ti, Katarina, namera česa? Namera energije. Mislim, da je to... Ja, energija namere. Mislim, da je to izmerno točno. Zdaj si tudi zelo zanimiva debata o igralcih. Ja. Tukaj prav na ne točki, ker se mi zdi, da jaz to imenujem prav ideologija gledališča. Naprimer, dva primera sta meni iz mojega zadnjega dela zelo signifikantna. Prvi je Radko Polič, ki naprimer pri materi govori tekst, kot je predpisan in je neskončno resničen. Pri Hlapcih pa Milan Marković sestavi njemu tekst iz njegovih različnih intervjujev, video, televizije in tako naprej, ampak on tega ne more. On ne more uporabljati take sintakse, ki jo uporablja on, privat, ker je na odru. Ker ne gre, ker preprosto ne gre. In drug primer je vrhunska igralka Nataša Barbara Gračner, ki pride po Republiki sreče, meni pa pravi, veš kaj, s tem je šele jasno, jaz se poljubljam, jaz nikoli nimam problemov se poljubljati na odru kot lik, ali zarim se, pa me šlatujo, vse ni nobenega problema pri Glembajevih, Tle imam sram, tle mi je tako grozno, ker se jaz tam moram poljubljati. Zaradi tega, ker se poljubljam kot Nataša. In še zmeraj obstajajo igralci, ki niso, naprimer, Marko Mandić, sej ni sam on, da se jih je malo morje, ampak on je pač najbolj zdaj na tapeti, ki zlahka svičajo, tamo, vamo, naprej, nazaj in jim seveda ta prehod med vlogo, privatnostjo, telesnostjo, prisotnostjo ne predstavlja nikakršen problem. Jaz težim k takim igralcem, ampak naprimer na BG, kot res vrhunska igralka, mislim, da je ena izmed najboljših v tem našem prostoru, tega ne zmore. Nisem prepričan, a veš, da bi to tudi mogla. Saj se mi zdi, da tle se mi zdi, da je zadnje, da še par let nazaj sem jaz vedno rekel, da je glavna moja sovražnika sta seveda dramska zgodba in lik, tako kot nek alibi in lik, in seveda publika tudi, ki jo moramo mi zadovoljiti in ki nekaj pričakuje in tako naprej. Zdaj, če se to razruši, nek se osvobodimo, osvobajanje. To, kar govoriš o vrhunskih igralcih, odličnih igralcih, ki enostavno ne zmorejo manipulirati, v slabem ali v dobrem smislu sabo, manipulacije. Ja, mislim, ampak ampak kaj, v bistvu operirati s sabo, kaj jaz pomenim, to ne govorim, kaj jaz. Ena knjiga je, recimo, zame bila neverjetno osvobojujoča v tem smislu, performativstva, in to je Erving Goffman, Representation of Self in Everyday Life, reprezentacija sebe v vsakdanjem življenju, oziroma performativno v vsakdanjem življenju,
ker človek fenomenalno razloži, kako v bistvu mi absolutno ves čas igramo, ves čas smo v performerskem modusu. Tudi mogoče, kot smo sami, jaz vem, da sem v performerskem modusu takoj, ko je moja koža zdrava. Sem nekaj čist drugega, kot sem sama. In to je recimo, mislim, za igralce, za delati z igralcemi in nekako priti skozi proces do tega, da v bistvu od tisto, kar oni mislijo, da so, ni tisto, s čem operirajo. Mislim, da lahko sebe predstavijo kot absolutno kot lik in da to še vedno ni fake. Zato, ker je en del, en aspekt tega, kar oni so, če oni vejo, kar so, mislim, ne vemo, kaj smo, mislim, zato smo tukaj. Če bi vedela, kaj sem, bi bila mrtva ta hip. In meni se zdi, da je to zelo osvobojujoče v bistvu. Potem ni več sramu na ta način, zato, ker je vse material. Seveda lahko gre v ekshibicionizem in tako neko razposajno raziskovanje te svobode, ampak je nek korak, v katerem nimaš več, ne bom več uporabljala gotovost, ampak nimaš več gotovosti do tega, kaj sem jaz in kaj je lik in kakšna je ta meja. In potem je ta zanimivo. Ne, sem še nekaj. Zdaj, ko ste govorili, Katarina, tako poliamorija se zdi, če biti pojem, ljubiti več ljudi, ali več reči in tako. In to se zdi fajn. To se mi zdi fajn. Ampak v bistvu sem pa hotel reči, da tudi te velike besede bo tak, mene žene sam, žene sve po užitku. Teater je en užitek, ki je malo sadomazon, ampak v bistvu je totalno užitek. Teda, vse te kao neke velike misli, govorim spet samo o sebi, ampak je pa to nek prečudobit joy. Kaj pa šele takrat, ko imaš, veš, ljudi, zdaj smo bili Sebastijano na enem festivalu, nismo nič dopisali, heksameter, sovre, Homer, ima isti joy, na nek način, teda, kaj pa so, užitek, to pa predlagam učin. Mogoče bi definitivno, kako bi rekel, tema, ki smo jo danes odprli, je zelo široka, verjetno bi se mogli še ogromno stvari pač dotakniti. Kaj pomeni v bistvu organizacija kolektiva z nekimi drugimi pristopi v teatru in tako naprej, kaj pomeni konec koncev, kar si me Katarina prej spomnila, je to, v bistvu govorimo recimo o določenih predstavah performativnega teatra, ali se govorimo o občinstvu, ali govorimo o gledalcu. Ali je, bi rekel, množstvo, ki je v dvorani, hkrati kaže tudi na množstvo, ki je na odru in tako naprej. Zaključujemo. Na tej točki zaključujemo. Hvala vsem, da ste prišli. Danes večer je še predstava, jaz mislim, da ob 8. Hvala. Ob 8. pa ob 10. Ob 8. so učene ženske, ob 10. je Ismena, njena sestra,